Lepo pozdravljeni in dobrodošli. Tokrat z Bledom, kjer so sicer doma veslači, a jih včasih pridejo pogledati tudi naši kajakaši. Tukaj je zares prelepo, pogoji za trening so čudoviti. Na tej strani vidimo še lani prenovljeni regatni center. Ekipa Kajak Kanu magazina pa se danes na Bledu dobi s svetovnim prvakom v spustu Nejcem Žnidarčičem. O, evo ga, je že tukaj, vidimo, kako je živ, kar preveč, da bi se specializiral samo za mirne vode, a kdo bi mu zameril, ko pa je na divjih najboljši na svetu. Lep pozdrav svetovnemu prvaku v spustu, Nejcu Žnidarčiču, ki se bo, kot kaže, mirna blejska gladina v nadaljevanju svoje karijere še posvečal tudi kajaku na mirnih vodah. Kaj pa letos, Nejc? Kakšno bo nadaljevanje tvoje sezone? Letos je tako, da po naslovu svetovnega prvaka, tako je naslednji teden v spustu me je čakalo še evropsko prvenstvo v mirnih vodah, kjer se je pa poznalo, da dva meseca nisem sedel v čovnu v mirnovodaškem in sem končal tekmovanje v polfinalu. Tako da s to pripravljenost sem videl in s tehniko, ki mi še manjka, na svetovnem prvenstvu nimam šans, da se uvrstiti v A finale, sem sedaj še predaleč. Tako da bom kar še treniral zdaj celo poletje in se pripravil za naslednje leto, ki bojo še ene olimpijske kvalifikacije in tam dosež normo. Kakšen bo torej ta trening v nadaljevanju tvoje sezone, posvečen mirnim ali vendarle še vedno divjim vodam? Mora biti posvečen zdaj mirnim vodam, ker imam veliko manjka v tehniki in zdaj poleti je res dober čas za nabirati kilometre in pili to tehniko, ker fizično mislim, da nisem toliko odzada za najboljšimi, največji problem je v tehniki in to bo treba izpiliti zdaj. Si ti neke vrste posebnež ali bi še našli kakšnega kajakaša, ki se ukvarja tako z eno kot tudi z drugo panogo, torej s kajakom, tako na mirnih kot tudi na divjih vodah? So neke redke izjeme, je pa sedaj, zadnje dve leti so tri najboljši kajakaši v mirnih vodah, prihajajo iz spusta, tako da tam je seveda tudi neka kalilnica res talentov in bom probal iti po njihovih poteh. Pred dvema letoma so se nekateri slovenski fanti tako kot ti odločili, da se posvetijo mirnim vodam in na ta način tudi stremijo k cilju, to je uvrstitev na olimpijske igre v Londonu. Za tebe ta cilj ni tako zelo mikal? Mislim, zmeraj je mikalen, samo največji problem je, ker jaz zelo uživam na divji vodi in sem celo življenje bil divji vodaš, tako da mi je res kar malo muka, sem po mirni vodi veslat, tako da ne moraš izkoriščati tokov in ne morem svoje tehnike tukaj unovčiti. Je pa res, da to je cilj verjetno vsakega športnika, ja, nastopiti na olimpijskih igrah in bom se zdaj to leto posvetil temu in videl drugo leto, bom prav leto dosežil. Na svetovnem prvenstvu v Augsburgu, kjer si bil daleč najboljši na divjih vodah, si po tekmi dejal, da si v taki formi, da te ne more sploh premagati nobeden. Kako je sploh bilo? Ja, tista proga mi je res zaležala, ker je bila tehnična, je bila po slalom progi. Olimpijska proga iz leta 1972, tako da mi je res ležala. Nisem delal napak, skoraj vse treninge, sem imel 30 vožen dol, vse so bile skoraj brez napake. V prvih dveh tekih, ki so se šteli za kvalifikacije za ta super finale, sem kar deklasiral za dve sekundi v prvem teku že, tako da drugega sem malo prešparil moči. Vse ne bilo dovolj za prvo mesto, tako da sem štartil kot zadan v super finalu in tam pokažel vseeno dobro vožnjo in sem res, mislim, kar jih deklasiral. Pravijo pa tudi, da imaš vse naravne danosti, da bi bil odličen sprinter na mirnih vodah na 200 metrov. Se pravi, imaš neko hitro moč, ki pa jo je vseeno potrebno tudi negovati. Koliko časa preživiš v telovadnici, v fitnessu? Ja, se pravijo, da talent je šele začetek, potem treba garati in po zimi smo kar dosti v fitnessu. Smo enkrat na dan, če so malo daljši dnevi, tudi dvakrat na vodi in štirikrat, petkrat na teden smo pa v fitnessu in še posebej na mirnih vodah, kjer je 200 metrska razdalja, traja 35 sekund, je velik ta faktor moči. Ampak ne, če se spomniva, naprimer, lani spomladi si na 200 metrski razdalji že dosegal take rezultate, ki bi te vodili nekje na mejo finala na največjih tekmah. Koliko časa sploh potrebuješ sedaj, naprimer, da bi prišel znova v tako formo, kot si jo imel lani spomladi?
Moja forma je približno nekaj tazga, ampak zdaj zadnje dve leti so uvedli 200-metrsko razdaljo v olimpijski ciklus in se je videti iz 500 na 200 se je zdaj spremenila res prav fiziologija športnikov, res zvratili, res tudi časi so šli dol za dobro sekundo in tisti časi so bili enkrat 36 za finale, da danes pa niti še za obe finale ne zadoščajo, tako da konkurenca kar dobro miga. Ampak vseeno, Nejc, v spustu si osvojil že vse, osvojil si skupni seštevek svetovnega pokala, si svetovni prvak, ni pa to olimpijska disciplina. Kaj te sploh še tako veže na ta spust? Užitek. Jaz zelo uživam v tem športu in to mi je najbolj važno, tudi če ni olimpijska. Danes je žal tako, da če šport ni olimpijski, se ga da nek stranski tir, ampak vem, da je konkurencija zelo huda. Se sem rekel, zdaj svetovni prvak že 3 leta ne premagam v mirnih vodah, je isto spustaš. Še dva druga sta zdaj olimpijska in svetovna prvaka v dvojcu, tako da ni manjša konkurenca tam. To se sem rekel, največji problem, ki me divja voda preveč mika, da bi se res sam mirnim vodam posvečil. Pa vendarle, če se daj, kaj lahko rečeš za prihodnjo sezono? Se boš posvetil olimpijski igram v Londonu ali pa vendarle te mikajo zelo zanimiva prizorišča velikih tekmovanj spusta, ne? Prvi cilj je, sezona bo tako, da maja bo je olimpijska kvalifikacija, tako da to meni kar je fajn na kožo in če bo mi takrat uspe narediti olimpijsko normo, sem sigurno posvetil do augusta, pol do olimpijskih igar v mirnim vodam. Če mi olimpijska norma ne uspe doseči, imam še pol cel juni in juli tekme svetovnih pokalov in slovno prvenstvo, tako da bomo videli pol, se bomo stili presenetek, ko bo šla sezona. Kolikšna je verjetnost, da se vrstiš na olimpijske igre? Kako to oceniveš? V kajaku je tako, da je res v mirnih vodah zelo težko sploh se že vrstiti. Letos iz svetovnega prvenstva gre 8 najboljših posameznikov, na to pa še drugo leto, ko so te dodatne olimpijske, še 2 evropejca, tako da je sito res zelo majhno, da lahko gre samo elita. In nekaj možnosti je, tako da jaz upam, da bi vrnatel. Kakorkoli se boš že odločil, mokr boš v vsakem primeru in v vsakem primeru bomo mi navijali za tebe. No, super, hvala.